Večina ljudi je sicer prepričana, da zna pravilno ločevati, a praksa kaže drugače. Tukaj sem med biološkimi odpadki našel tole plastično vrečko. Plastična vrečka spada v zabojnik za embalažo. Papirnate robčke in jajčno lupino odvržemo med biološke odpadke, žarnice v zabojnik za mešane odpadke ali v zbirni center in tetrapak med embalažo. Posebna zgodba pa je celofan. Spada med embalažo ali mešane odpadke? A on celofan, ko so šopki noter. V zabojnik za embalažo. V plastiko. Ne plastiko, v embalažo. Ta celofan bi odložila v zabojnik z embalažo. Podjetje za odvoz smeti pa na spletni strani pravi drugače. Celofan spada med mešane odpadke. So se zmotili? Podatek je napačen. Pri nas ga bomo v najkrajšem možnem času odpravili in popravili to napako. Celofan tako spada med embalažo in ne med mešane odpadke. Ločevanje odpadkov ni tako enostavno, nasprotno. Odrasli bomo večkrat potrebovali vašo pomoč.